V ponedeljek 8. februarja je slovenski kulturni praznik. Čeprav so se okoliščine močno spremenile in vplivajo na naše dojemanje sveta, kultura in umetnost ostajata. Presegata ta nesmisel sveta in mu na ta način kljubujeta. Tokrat smo se odločili, da ob slovenskem kulturnem prazniku izvedemo recital sodobne slovenske poezije. Prisluhnili boste pesnikom različnih tokov, ki so ustvarjali od leta 1950 dalje. Pesmi bodo interpretirale profesorice slovenskega jezika. Svet je v krogu. Na svetu so celine, na celinah so države. V državah so mesta, v mestu so ljudje. Svet je krut in sočuten, svet je žalosten in vesel. Kdo smo? Kaj smo? Kakšni smo? Svet so ljudje, ljudje smo kruti in sočutni, ljudje smo žalostni in veseli. Od kod vse izhaja? Kako se vse začne? Božji sli so prihajali k nimfam. Krive vejice in liste čudnih oblik so spuščali v vodo. Brale so iz dneva v dan bolj vznemirjene in čakajoče. Voda je valovila svetleje in gozd se je premikal še dolgo v noč. A znamenja so potihnila in začudene so se ozrle. Bleščavi vodnega grmovja so odhajali. Vse so čutile, a le za nazaj. Kaj pa človek? Kdo je človek? Kakšen je človek? Kje se začne človek? Spočetje, množica celic, začetek obstoja človeka. Kaj se dogaja? Kako nastane človek? Nadangelov je mnogo. Mihael, po mojem, pa ima najlepša krila. Sam sodim z rojstnim dnem v njegov razdel, zato lahko povem, je prava sila. Nekoč je v boju Satana ugnal, napredoval v nadangela, vseeno je mene v zibki, v nečkah varoval, komaj rojenega pred belo ženo. Zdaj ni Levinski, je še moj patron in kdaj pa kdaj seboj me v službo vzame, da z njim popazim, kdaj je zrel šparon, kdaj grozd na njem dovolj sladak postane. Zato pogosto, ko se trtni sin iz čaše nama pred kletjo nasmiha, posedeva, popijeva kvartin, on kliče Toneme, jaz njega Miha. Pa govoriva še o tem, da bo v mojem koncu mi posodil krila, da poletel bom, Bog ve kam ne bo, pobirat mrtvih živa sporočila. In potem vendarle rojstvo, pravi začetek življenja. Vstop na ta svet. Prvi mamin poljub, prvi vzdih, prvi izdih, prvi objem, prvi nasmeh. Z ljubeznijo obdano dete raste. Raste vsak dan in živi in doživlja svoje otroštvo. Kdo je ta otrok? Kakšen je? Otroštvo, čas, ko se otrok spreminja, dobiva izkušnje, znanje in postane izoblikovana, edinstvena oseba, ki izstopi iz množice in postane posameznik, unikat. Rodimo se enkrat,
in enkrat živimo. Spočeti pod srcem si k srcu želimo. Ljubezen, ki druži očeta in mamo, bo z nami živela, da drugim jo damo. Kdor ljubi, bo ljubljen. In Iva verjame, da tega bogastva nihče nam ne vzame. Otrok hitro nabira leta, postane ujet med otroštvom in odraslostjo v viharnem obdobju življenja, ko se mu odpirajo nova vrata dogodivščin in zaznava prej nepoznana občutja in strasti. Kdo je mladostnik? Kakšen je? Ljubezen bližnjih, s katero je bil otrok obdan v otroštvu, se je nakopičila v njem in potem kar naenkrat poči in se prelije na novo osebo, kateri je pripravljen dati svoje srce. Ah, ta prva ljubezen. Angel prvega zmenka je angel znanenja. Z njim se začne oda življenja, ko stopita prvikrat sama, drug z drugim ljubimca pod slavolok ljubezni. Angel prvega zmenka govori pesmi stare zaveze plašno, nežno in rahločutno, daje starim grehom odveze, da je vse majhno in vse dopustno, ko ljubimca stopita čista pod slavolok ljubezni. Angel prvega zmenka ima vezane roke in kratko traja, ozre se, žeti oklenka in praznina odhaja pod slavolok ljubezni. Prva ljubezen lahko mine ali ne, vendar posamezniku, ki odrašča, odpre nov svet, svet ljubezni in razočaranja. Svet iskanja sebe in nekoga, ki bo hodil z njim zavedno, da skupaj premagujeta neznane ovire in meje ljubezni, meje odraščanja in življenja. To isto polno luno gledava. Obzorja daleč, predaleč drug od drugega. Med nama se pno gorovja. Mehka, mahovnata skorja zarašča najine stopinje. Čisto sama si prečkala vse meje in prišla na tuje, v domovino mojih rok. Nevarno sam se plazim mimo varuhov meja. Potujem na severozahod, kjer me je bridko sram škripanja duše sredi gladkih, strašnih sten. Stojim pred njimi, temni moški z jugovzhoda, sumljivega imena, drhteč, gol kot plen. Ne morem pobegniti, meja je usoda. Zdaj veš, čeprav prestopiš mejo, je ne zabrišeš. Še višja bo krojila tvoj korak, kot dvom. Zemljevid ni privid. Zato govori tiše, onstran vseh meja so tvoje ustnice, moj dom. Sad prave ljubezni je otrok, novi človek, novo bitje. Kdo so starši? Kakšni so? S tem človek odpre srce za novo osebo, ki ji predaja svojo brezpogojno ljubezen, znanje in izkušnje. Nekoč bova peljali tigra v dolino. Bo ležal na odprtem pragu in nam posojal zlato. Toda zdaj ne morem spati pred usodo kajčih črt. Kdaj bo spet zdrsnila čez tvojo zibko? Če ne bi bilo tebe, ti povem, bi spet bežala v grozi. Saj v žrelu noč in dan straši zadah po žrtih. Nespečno se ga učim ubijeti, da ga bomo nekoč peljali, tigra v dolino. Starši celo življenje ljubijo, se žrtvujejo in branijo svojega otroka, tudi ko se od njega ločijo. Kdo je ta, ki žaluje? Kakšen je ta, ki žaluje? Izguba. Izguba učiteljev, izguba ljubljenih, izguba zaščitnikov, izguba podpornikov, izguba staršev. Dokler so starši živi, se s telesom postavijo med smrt in nas, otroke. Usodo zremo kakor skozi zaveso. Bolele so me tvoje suhe roke, ko si umrl, o moj edini oče. Še tvoje, a že tuje, pregloboke so padle, kamor meni ni mogoče. V zrak, a čisto blizu sem, ki zviru solza, kjer padam na obraz in jočem. V tistem strašnem, velikem večeru, ko smo umivali vsahlo truplo
Da bi vrnili lep nemir v Semirju, sem nase vzel kristalno jasno in osuplo svojo človeško smrt. Odslej sem oče jaz. Jaz sem gola rana, ki brezupno ščiti otroka pred udarci toče, z edino smrtjo lastnega telesa, ki raste iz spomina v bodoče in poje ritem plesa, sneg slovesa. Na ono stran letim z zakonom jate selivk in jočem, ko se vračam nate, moj oče. Neznosna bolečina, ki jo žalujoči nosi v srcu, ga nikoli ne zapusti. Zave se, da je vstopil v neizogiben proces staranja z vsakim dnem, minuto in sekundo. Kdo je ta, ki se stara? Kakšen je ta? S starostjo pride zavedanje o neizogibni cikličnosti človeškega življenja, dogajanja, bivanja na tem kaotičnem svetu. Pride nova izguba, novo slovo, nova praznina v srcu. Prva ura bije, smrt še ni prišla. Druga ura bije, zunaj je megla. Tretja ura bije, tiha lakota. Četrta ura bije, huda pestarna. Peta ura bije, tenka sled solza. Šesta ura bije, dver zaklenjena. Sedma ura bije, zver priklenjena. Osma ura bije, kriki do neba. Deveta ura bije, torkla ropota. 10. ura bije, suha jablana. 11. ura bije, smrt še ni prišla. 12. ura bije. Drugi zapuščajo svet, zapušča ga vsak. Kakšen bo konec, kdaj bo prišel? Nihče ne ve. Človek samo sluti, da se bliža. Kdo je ta, ki umira? Kakšen je? 7 sekund, zadnji vrtljaj življenja, zadnji vdih, zadnji izdih, zadnji spomin, zadnje slovo. Solotej popušča. Nož gre zlahka skozi maslo. Maček, pobarvan rjavo in belo, razpira dlako in se hladi. Iz pločnikov dišeče pohti. Kava, družabna pijača. Skiro, izumrla igrača. Tovornjak, preurejen čebelnjak. Za tovornjakom se nabira kolona, kolona potresa kočuro, kočura fuksijo v lončku. Odšepim buteljko, povoham zamašek. Koža na petah poka in rumeni. Pogovor se mučno zatika, zatika se žamet. Ribnik poln semen cveti. Akvarelno zeleno migotanje v vetru. Plemenita skrevenčenost bora. Naj te vdihnem s celimi pljuči, iglasti proizvajalec smole. Naj se osvežim s tvojo tobačno rjavo, ploščile spokano skorjo. Vem, tam, kjer bučiš, buči tudi morje. Iglice rastejo v parih. Muha se z glavo zaletava v šipo in kokoš se s kokodakanjem hvali, ker je spet znesla jajce. Kakšna matrona lipa na trgu, kakšno velemesto mravljišče pod smreko. Potrkam na les, odvrnem nesrečo. Zenici se dvigata in spuščata kot hribi v daljavi. Kanem žganje na dlan, ga z drugo dlanjo pomencam. Po slivah diši. Veter diši kot moški po ženski. Vinogradi se kopajo v soncu, sonce sence premika, izžiga planke v plotu. Žarkom sega v hruškovo listje, ki se srebrno blešči. V hruškovem listju sinica lobi ravnotežje na veji v vetru. Veter mi kuštra lase, kot kuštra trave v klasju. Oblaki kipijo, zeleni od trav. Travnik od regratovih lučk razsvetljen se pregiba v vetru, se štrički oglaša. Travnik z leknjem pod bregom, z nogami v potoku. Travnik paša za oči, delovišče čebel. Travnik, izbruh zelenila, medeno puhtenje, špricanje trav, zvezdno nebo iz marjetic, zvončnic, zlatic, celih rojev zlatic, celih ozvezdi žarko žoltih v svojem pršečem iskrenju. Še bolj žarkih, še bolj žoltih,
še bolj in bolj, še zmeraj bolj, še. Moj Bog, saj izginevam, saj se spreminjam v blišč. Zadnji konec. Ne pa konec kulture in kulturnih dogodkov. Čeprav v živo trenutno niso dostopni, verjamemo, da kultura osmišlja svet tudi nadaljavo. Naj bo vsaj delček vašega ponedeljka, 8. februarja, obarvan s kulturo. Plamen upanja. Ko srce izda ljubljeno srce, vest prebada oster meč krivde. Zvestoba sprevrže dano obljubo. Pogled izdaja votla praznina. Besede prepletajo temne laži. Glas zveni odsotno, mrzlo, tuje. Nasmeh oklepa trpka grenkoba. Dotik dlani boleče naznanja slovo. Ko srce izda ljubljeno srce, sreča postane nemirna, kalna. Ljubezni otemni žar in sijaj. Življenju ugaša luč, svetloba. Smisel brezciljno tava, blodi. Ko srce izda ljubljeno srce, se še čas v bolečino spremeni. A plamen upanja vselej ostaja. Ta plamen upanja si ti, Jezus Kristus, Bog ljubezni. Slovo. Slepeče bleščeči julijski dan, ves kipeč od skrivnostne navzočnosti. Nežna, božanska milina objema beli obraz, hrepeneč po dnevu brez boja. Visoko, prodorno kristalno nebo odseva v solzah užaloščenih sinjino. Lahkoten piš vetra se pozibava na prosojnih perutih spokojne tihote. V razmršenih laseh je ujet težek spomin, bolj kot ves pelin grenak. Je ujet spomin na podobo njega, ki je zaprl svoje neverne oči, ne upajoč, a vendar tam nekje tiho v sebi, ves upajoč, da se kal njegovega telesa iz trohnobe le razsveti v slavi. Odpuščam ti, človek, odpuščeno ti je. Jezus, ljubljeni, prosim, naj vstopi ta beli obraz v tvojo blestečo, večno luč in brezdajni sveti mir. Sončeva roža. Tam
V prekrasnem siju žitno morje valovi, kakor sončeva roža, kakor sončev cvet se zdi. Tam se val čeri ne zajeda, tam gromko ne besni, tam ladja ne pristaja, tam po solinah nikdar ne diši. Tam v bleščeči daljavi zamaknen v čas se rasti, presveti ljubezni, tiho, tiho, zlati glas zori. Čudenje se razprostira soncem v očeh, nad zemlji milini, v močnem plamenu gori, si zastavlja vprašanje. Kje je pot do tja, ker žitno klasje najsvetejši zlati? Spočeti krik. Jutro. Živi ogenj oči. Živi ogenj besed. Živi ogenj strasti. Živi ogenj obljub. Večer. Mrtve vodene oči, mrtve vodene besede, mrtve vodene strasti, mrtve vodene obljube. Le še reka solza, le še pogorišče obupa in v nebo vpijoči krik. Ne, nikar ne ugasnite lučkov v mojih očeh. Zapuščena je za drugega dekleta zdaj ljubezen tvoja vneta, jezik, ki lažniv obeta, jo peljati pred oltar. Bog te obvar. Da prisegal si obljubil, da boš mene samo ljubil, da ne boš ti druge snubil, niti v mislih več nikdar, Bog te obvar. Da srce, ki je gorelo le za te, življenje celo nikdar več ne bo veselo. Kaj je tebi tega mar, Bog te obvar. Bog obvar te zdaj in vedno, Bog obvar te z ljubco čedno, Bog men uro daj posledno, ko gresta pred oltar, Bog te obvar. Strune, milo se glasite, milo pesmica žaluj, srca bolečine skrite, trdosrčni oznanuj. Kak bledi mi moje lice, kak umira luč oči, kak teko iz njih solzice, ki ljubezen jih rodi. Od želja, kako vzdihuje, po njih repeni srce, kak moje veselje tuje, kak od sreče nič ne ve. Kak seboj me vedno vleče, kodr hodi njen obraz. Kak obličje nje cveteče, v srcu nosim vsaki čas. In kak ve, ki bi nje hvalo, rade pele za naprej, ak se ne usmili kmalo, morate utihnit vekomej. Te in take ve nosite, tožbe strune tje do nje, ako morte omečite neusmiljeno srce. France Prešeren, Magistrale. Poet tvoj nov Slovencem venec vije, ran mojih bo spomin in tvoje hvale. Iz srca svoje so kali pognale mokro cveteče rožce poezije. Iz krajev niso, ki v njih sonce sije, cel čas so blagih sapic pogrešvale, obdajale so utrjene jih skale, viharjev jeznih mrzle domačije. Izdihljeji, solze so jih redile, jim moč so dale rasti neveselo, ur temnih so zatirale jih sile.
Lej, torej je bledo njih cvetje velo, jim iz oči ti pošli žarke mile in gnale bodo nov cvet bolj veselo. France Prešeren čebelarju. Zakaj pač muhe moj lovi kastelic, prodajat misli jih namesto čebelic? France Prešeren, povodni mož. Od nekdaj lepe so Ljubljanke slovele, a lepši od Urške bilo ni nobene. Nobene, o čem bilo bolj zaželjene, ob času nje cvetja dekleta ne žene. Kar najbolj izvest je danica svetla, najlepši iz deklic je Urška bila. Mnogtere device, mnogtere ženice, oko je na skrivnem solze prelivalo, ker Urški srce se je ljubega vdalo. A ljubih bilo je ni vedno premalo, kar slišala moških okrog je slovet, skušala jih v mreže razpete je ujet. Je znala obljubit, je znala odreči in biti priljudna in biti prevzetna, mladenče vnemat, bit staršem prijetna. Modri in zvijač je bila vseh umetna. Možake je dolgo vodila za nos, ga stakne na zadnje, ki bil ji je kos. Na starem so trgu, pod lipo zeleno, trobente in gosli in cimbale pele, plesale lepote z Ljubljane so cele, v nedeljo popoldan z mladenči vesele. Bila je kraljica njih Urška brhka, plesati ni dolgo ni volja bila. Jih dokaj oprosi, ali vsak mu odreče, Prešerna se brani in ples odlašuje, si vedno izgovore nove zmišljuje, že sonce zahaja, se mrak približuje, že 7 odbila je ura in čez, ko jela ravnat se je Urška na ples. Al ker se ozira, plesalca si zbira, zagleda pri mizi rumeni junaka, enacga pod soncem mu ni korenjaka. Želi si plesati z njim deklica vsaka. Omrežit ga Uršika lepa želi, zaljubljena v njega obrača oči. To videt, mladenič se Urški približa, al hotla bi z mano plesati, ji pravi, kjer Donava bistri pridruži se Savi. Od tvoje lepote zaslišal sem davi, že Urši kazala, pred tabo sem zdaj, že Urši kazala, pripravljen na raj. To reče in se ji globoko prikloni, sladko mu nasmeje se Urši kazala. Nobene stopince še nisem plesala, da čakala tebe sem, res je, ni šala. Zatorej le hitro mi roko podaj, lej sonce zahaja, je njuje že raj. Podal ji mladenič prelepi je roko in urno ta dva sta po podu zletela, kot da bi lahke perutnice imela. Bila bi brez trupla okrog se vrtela, ne vidi se, kdaj de pod noga udar, plesala sta, kot bi ju nosil vihar. Tu videti, drugi so vsi ostrmeli, od čudeža godcam roke so zastale, ker niso trobente glasova več dale, mladenča noge so trdo zaceptale. Ne maram, zavpije, za gosli, za bas, strun drugih ko plešem, zapoje naj glas. So brž pridrveli se črni oblaki, zasliši na nebu se strašno gromenje, zasliši vetrov se sovražno vršenje, zasliši potokov derečih šumenje. Pričjočim po koncu so ostali lasje, oh, Urši kazala, zdaj tebi gorje. Ne boj se, ti Urška, le hitro mi stopi, ne boj se, ji reče, ne boj se gromenja, ne boj se potokov ti mojih šumenja, ne boj se vetrov mi prijaznih vršenja, le urno obrni pete, le urno, ker pozno je že.
Ah, majhno postojva, preljubi plesavec, da jaz se odahnem, da noga počije. Ni blizu do bele Turčije, kjer v Donavo Sava se bistra izlije. Valovi šumeči te Urška žele, le urno obrni pete. To reče, hitreje sta se zasukala in dalje od poda spustila. Na bregu Ljubljance se 3-krat zavila, plesaje v valove šumeče planila. Vrtinec so vidli čolnarji dereč, al Uršike videl nobeden ni več. France Prešeren abecedarju. Slovenci, ako čakate slovarja, ne čakajte ga od abecedarja. Srečna, draga vas domača, ker hiša mojega stoji očeta, ta uka žeja me iz tvojega sveta,
speljala ne bila kača. Ne vedel bi, kako se sprevrača vse, kar se srce sladkega obeta. Mi ne bila bi vera sebe vzeta, ne bi viharjev, notranjih bi grača. Zvesto srce in delano rečico, zato to, ki je, nima milijonarka, bi bil dobil z izvoljeno devico. Mi mirno plavala bi moja barka, pred ognjem dom, pred točo mi pšenico, bi bližnji sosed varoval svet Marka. Kdo zna noč temno razjasniti, ki tare duha? Kdo ve kragulja odgnati, ki kljuje srce od zore do mraka, od mraka do dne? Kdo uči izbrisati spomina nekdanje dni, brezup prihodnjih odvzet pred oči, praznoti ubežati, ki zdanje mori? Kako bi točeš, poet, in ti pretežko je v prsih nositi ali pekel ali nebo? Stanu se svojega spomni, trpi brez miru. Povodni mož. Od nekdaj lepe so Ljubljanke slovele, a lepše od Urške bilo ni nobene očem bilo bolj zaželene, ob času nje cvetja dekleta ne žene. Ko najbolj izvest je danica svetla, najlepša iz deklic je Urška bila. Noktere device, noktere ženice, oko je na skrivem solze prelivalo, ker Uršike srce se je ljubega oddalo. A ljubih bilo je ni vedno premalo. Ker slišala moških okrog je slovet, skušala jih v mreže razpete je ujet. Je znala obljubiti, je znala odreči in biti priljudna in biti prevzetna, mladenče vnemat, biti staršem prijetna. Modri in zvijač je bila vseh umetna, moža, ki je dolgo vodila za nos, ga stakne na zadnje, ki bil ji je kos. Na starem so trgu pod lipo zeleno, trobente in gosli in cimbale pele, plesale lepote z Ljubljane so cele. V nedeljo popoldne z mladenči vesele, bila je kraljica njih Urška Brhka, plesati ni dolgo nje volja bila. Jih dokaj jo prosi, ali vsak mu odreče, Prešerna se brani in ples odlašuje, si vedno izgovore nove zmišljuje, že sonce zahaja, se mrak približuje. Že 7 odbila je ura in čez, ko jela ravnat se je Urška na ples. Al ker se ozira, plesalca si spira. Zagleda pri mizi rumeni junaka, enacga pod soncem v ni korenjaka, želi si plesati z njim deklica vsaka. Omrežit ga Uršika lepa želi, zaljubljena v njega obrača oči. To videt mladenič si Urški približa, al hotla bi z mano plesati, ji pravi, kjer Donava bistra pridruži se Savi, od tvoje lepote zaslišal sem davi. Že Urši kazala, pred tabo sem zdaj, že Urši kazala, pripravljen na raj. To reče in se ji globoko prikloni. Sladko mu nasmeje se Urši kazala, nobene stopince še nisem plesala, da čakala tebe sem, res je, ni šala. Zatorej le hitro mi roko podaj, lej, sonce zahaja, je njuje že raj. Podal ji mladenič prelepo je roko in urno ta dva sta po podu zletela, kot da bi lahke perutnice imela in bila bi brez trupa okrog se vrtela, ne vidi se kdaj, da pod noga udar, plesala sta, kot bi jo nosil vihar. To videti, drugi so vsi ostrmeli, od čudeža godcem roke so zastale, ker niso trobente glasove več dale. Mladenče noge so trdo zacepetale. Ne maram za vpije, za gosli, za bas, strun drugih, ko plešem, zapoje naj glas. So brž pridrveli se črni oblaki, zasliši na nebu se strašno grmenje, zasliši vetrov se sovražno vršenje, zasliši potokov derečih šomenje, pričjočim po koncu so ostali lesje. O Urši kazala, zdaj tebi gorje. Ne boji se ti, Uršika,
Le hitro mi stopi, ne boj se, ji reče, ne boj se gromenja, ne boj se potokov ti mojih šumenja, ne boj se vetrov mi prijaznih vršenja. Le urno obrni peti, le urno, ker pozno je že. Ah, majhno postojva, preljubi plesalec, da jaz si odahnem, da noga počije, ni blizu do bele Turčije, kjer od Donavo Sava se bistra izlije, valovi šumeči te Urška žele, le urno, obrni peti. To reče, hitreje sta se zasukala in dalje od poda spustila. Na breg Ljubljance se 3krat zavila, plesaje v valove šumeče planila. Vrtinec so videli, čolnari dereč, al Uršike videl, noben ni več. Šmarna gora. Vi, ki hodite na sveto Šmarno goro, blagor vam, hvalit mater nebozeto, al gorje odleševalcem, ki tak dušo svojo črtjo, da ji to puste pred smrtjo, roženkranc in litanije molit, hvalo pet Marije. Kadar v noči ure svoje spolni vseh svetnikov dan, dokler zjutraj ne zapoje v čast Marije zvon glasan, gor, na goro, strašno res je, mrtvi hodijo procesije, roženkranc in litanije molit, hvalo pet Marije. Vseh stanov so trume plašne, tu se vidi z njih oblek, vidijo se štole mašne, žida in hodnik vse prek. Kdo ste, romarjevi čudni, ki zdaj molite neutrudni roženkranc in litanije in pojete čast Marije? Mi v duhovskem oblačili smo sejali seme zmot, slepci smo ljudem branili, sem na sveto Božja pot. Za voljo tega izvic hodimo, žalostne procesije vodimo, roženkranc in litanije molit, hvalo pet Marije. Romarjev za nami truma, ki je ni mogoče štet, kristjani so brez uma, ki so hotel nam verjet. V vicah delajo pokoro, z nami hodijo na goro, roženkranc in litanije molit, hvalo pet Marije. Kdor odrasel gre iz sveta krancev, da ni tukaj bil, v hiši večnega očeta se ne bo predveselil, dokler ne dočaka dneva, da sem z nami pride reva, roženkranc in litanije molit, hvalo pet Marije. Naj tedaj odpre ušesa, kdor bo slišal pesem tu, pred ko dušo v telesa v smrti se ločila bo. Sam naj, ali s procesijo farno pride gor, na goro Šmarno, roženkranc in litanije molit, hvalo pet Marije. Tega, ki na goro hodi, bo Marija varvala, da ne bo peklenski zlodi v smrtni uri zmotil ga. On bo šel v nebesa srečno, gor z angelci bo večno, roženkranc in litanije molil, hvalo pev Marije.